Konjiška gimnazija je 24. oktobra 2013 v popoldanskih urah praznovala svojo 10. obletnico obstoja. S svečano prireditvijo in bogatim kulturnim programom so se predstavili dijaki, sedanji in prejšnji, ki so svoje šolanje na njej že zaključili. Cenjeni gostje, današnji čas ne bi bil brez zgodovine in tudi prihodnost. Ne bi bilo, prihodnosti ne bi bilo, če ne bi pozidali temnega kamna pred toliko in toliko let. Dovolite mi, da se nekje spomnim z nostalgijo tega časa, ko se je rojevala naša šola, Gimnazija Slovenske Konjice. Ministrstvo za šolstvo in šport je bilo v tistem času zelo naklonjeno razmestitvi splošnih programov v šolski prostor. In začutili smo priložnost, da tudi v Slovenskih Konjicah, tudi v naši občini, v našem kraju, pridobimo ta program. Moram reči, da je le enotnost občinskega vodstva, svetnikov, gospodarstva in vseh naprednih subjektov doprinesla k temu, da je projekt uspel. Danes se zavedamo, da je približanje šole še toliko večja vrednota za naše mlade, ki bi sicer v tem obdobju se morali še zmeraj voziti v Maribor ali Celje. To so bili časi optimizma, časi vrednot, spoštovanja in zaupanja. Zaupali so nam zlasti starši prve generacije, zaupali so nam zlasti dijaki prve generacije. Lažje je bilo kasneje, ko so občinski svetniki podprli prizadevanja za sofinansiranje gimnazije in nastala je najlepša stavba v mestu. Danes mislim, da lahko s ponosom gledamo nazaj in mislim, da je lahko da smo lahko upravičili zaupanje dr. Čakove, ministrice, ki je razmestila ta program Konjice, s tem, da je že prva generacija maturantov dosegla nadpoprečne uspehe in dva zlata maturanta. Ker tudi sedaj to strokovno pedagoško vodstvo nadaljuje s tem strokovnim delom in se kvaliteta nadaljuje, mislim, da ni bojazni za vpis za naslednje generacije. Mislim, da lahko počasi stopamo ob bok šola, ki se ponašajo z dolgoletno tradicijo.
Ob tem pa je treba poudariti, da čas krize prinaša tudi neprimerna in manj željena dejanja. Soočamo se s krizo duha in srca. Prav bi bilo, da se vrednote človeka, da se kvaliteta življenja in sobivanja ne pozabi. Dragi dijaki, želim vam uspešno pot življenja. Želim vam, da po strokovni izobrazbi uspešno končate študij in si pridobite delovno mesto čim bliže domačega kraja. Spoštovani profesori, hvala vam za lepe trenutke, ki sem jih preživel z vami. Dejansko je bilo to obdobje od zadnjih 5 let, 8. mandata, zame najlepše obdobje strokovnega dela. Novemu vodstvu, in celotnemu kolektivu mnogo sreče in uspehov. Hvala vsem, ki ste pomagali kojiti in oblikovati podobo sedanje gimnazije. Hvala. Zaposleni na šolskem centru se zavedajo pomena kakovosti, zato si prizadevajo slediti razvoju stroke, vključevati strokovnjake iz različnih področij dela, uporabljati sodobne metode dela in sodobne učne pristope, predvsem pa sprijazne se sklepati dolgoročna sodelovanja. S širšim lokalnim in mednarodnim okoljem sodelujejo v različnih projektih, programih izobraževanja, kariernega razvoja, spodbujanja podjetništva in inovativnosti, osebnega razvoja in sledenja tehnološkim trendom, hkrati pa s pogledom v tradicijo ohranjajo pomembne vrednote in korenine.